Pozdravljeni. V pedoku Formule 1 postajajo zmeraj glasnejše govorice o tem, da bo Lando Norris iz McLarena prestopil v Red Bull. A zadeva sploh ni tako enostavna, kot se na prvi pogled zdi, zato je najbolje, da si skupaj ogledamo vse tisto, kar se skriva v ozadju. V zadnjem času je prišlo na plan kar nekaj zanimivih namigovanj o tem, kaj se bo lahko zgodilo pri ekipi Red Bull v naslednjih dveh sezonah. Znano je, da pri Red Bullu s Perezom niso preveč zadovoljni, namreč njegove kvalifikacije so vse prej kot uspešne in rezultati, ki jih doseže na dirki, so daleč pod povprečjem, ki ga dosega Max Verstappen. A po drugi strani tudi Perez ni zadovoljen s svojim statusom pri Red Bullu, namreč ne dobi tiste potrebne podpore in po drugi strani razvoj je usmerjen samo v tiste želje Maxa Verstappena. A zavedati se moramo enega dejstva. Sergio Perez ima v tem trenutku veljavno pogodbo do konca sezone 2024. In seveda v tistem obdobju potečejo pogodbe mnogim zanimivim voznikom. Naprimer, govorimo o Charlesu Leclercu, Carlosu Saincu mlajšemu in še marsikomu drugem. A Helmut Marko je pred kratkim začel odkrito hvaliti Landa Norrisa. A Lando Norris, ki je sedaj pri McLarenu, ima veljavno pogodbo do konca leta 2025. In prav v zadnjih urah je izjavil nekaj, kar je po mojem osebnem mnenju izjemno zanimivo. Lando Norris je dejal, da McLaren mu je ogromno pomagal, ga podpiral, da jim je dolžan veliko, ampak ne celega življenja. Torej, tudi Lando Norris se spogleduje z drugimi opcijami. Še posebej, ker v sezoni 2026 stopil v veljavo nov pravilnik in do tega trenutka McLaren ni še uradno podpisal nobene pogodbe za bodočega dobavitelja pogonskih sklopov. Bo to Mercedes? Bo uskočila kakšna druga znamka? Ne vemo. In pravzaprav opcij, ki se odpirajo pri Red Bullu, je kar nekaj. Mnogi vozniki bi se želeli priti v ekipo Red Bulla, ki je v tem obdobju dominantna, a zavedati se moramo nekaj. Kdorkoli bo prišel na mesto Pereza, bo avtomatsko številka 2. In če si pri Red Bullu res tako želijo Norrisa, ali lahko počakajo? Seveda imajo na voljo kar nekaj zanimivih voznikov, ki jih bodo porabili kot neke vrste mašilo in potem, kot je že v navadi Red Bulla, kratko malo zavrgli. Imamo prvič Daniela Ricciarda, ki bi bil pripravljen za to, da bi še malce podaljšal svojo kariero, narediti tak korak. Imamo Liama Lawsona, ki bi bil tudi pripravljen uskočiti za eno sezono in predvsem imamo Jukija Tsunodo. Yuki Tsunoda bi lahko izkoristil še zadnje leto, ko bo Honda dobavitelj pogonskih sklopov za Red Bull. In seveda to bi avtomatsko podaljšilo njegovo kariero, tako pri Alfa Tauriju, kot na to za tisto zadnje leto tega obdobja v tisti prvi pravi ekipi. Vemo, da mnogi mlajši vozniki so se dobesedno opekli, ko so prišli kot moštveni kolegi zraven Maxa Verstappena. In govorimo o Gaslyju, govorimo o Albonu. Dva voznika, ki sta talentirana, ki sta hitra, ampak ne dovolj, da bi z Red Bullom pokazala tisto, kar se od njih pričakuje. In Lando Norris
pravzaprav je profil izjemno podoben talent tistemu, ki ga ima na primer George Russell. In pri Red Bullu morajo razmišljati tudi malce za naprej, namreč Max Verstappen kot vsi vozniki Formule 1 ni večen. In verjetno tudi pri Red Bullu razmišljajo podobno, kot so na prehodu med sezono 2013 in 2014, kjer so dobesedno Sebastianu Vettelu po sezoni poleg Daniela Ricciarda enostavno pokazali vrata. Se obeta konec obdobja tudi Maxa Verstappna pri Red Bullu, prej ali slej se bo to zgodilo. In zato pri Red Bullu morajo razmišljati, kaj potem. Zanimivo je, da ob tolikih članih mladinskih pogonov ne znajo dobiti onega pravega. Seveda, Liam Lawson je opcija, ampak imeti Landa Norrisa je bistveno bolj zanimivo. In seveda, tudi Lando Norris bi si želel takega prihoda v Red Bull, kajti kot vsak voznik Formule 1 si želi zmage. In danes se poraja vprašanje, ali pri McLarenu Lando Norris lahko zmaga. V sezoni 2023 bi lahko odkrito dejali, da izjemno, izjemno težko. Kaj pa v naslednjih sezonah? Se bo situacija drastično spremenila in se bo vse to razmišljanje sesulo kot hiša iz kart ali obstaja neko zrno resnice. Vsak voznik si želi postati svetovni prvak. In tudi Lando Norris ni več tisti novinec, ki se mora učiti. Ukolikor si želi ostati na tistih mestih, ki vodijo do pravih sedežev, bo potrebno narediti korenite spremembe. In po eni strani Lando Norris lahko pošilja signale McLarenu, kjer zahteva malce več tudi na tehnični plati, ne samo finančni. Ampak po drugi strani Helmut Marko ve, da v bližnji prihodnosti potrebujejo menjavo za samega Maxa Verstappna. In pravzaprav, če smo malce odkriti, je Lando Norris idealen za to mesto. A treba ga bo čakati. In pravzaprav se mi zdi, da pri Red Bullu z vsem, kar imajo na razpolago, si lahko tudi to čakanje privoščijo. Medtem bo lahko v miru Max Verstappen še dosegel naslov ali dva. A za danes, za to zanimivo dogajanje v zakulisju, bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje. Thank you.